Dobrih 90 let stara zgradba je videti kot nova. Z novo fasado, stranskim balkonom, ograjo, dostopom za invalide. Domači kulturniki, ta dejavnost je v Šentvidu še kako živa, so seveda hvaležni, saj so na prenovo dolgo čakali. A razmišljajo naprej. Upam in prepričan sem, da bomo tudi naslednje leto stali na istem mestu na tem prostoru ob prenovi notranjosti Doma kulture v Šentvidu. Kajti tudi notranjost kliče nujni prenovi. Že doslej so veliko naredili. Pred leti smo tako obnovili streho in v celoti zamenjali kritino. Sledila je menjava stavbnega pohištva, hidroizolacija severne stene, prehod ogrevanja na lesno biomaso in v letošnjem letu energetska sanacija z novo fasado. Obnovljen kulturni dom je pika na i v kraju, kot je dejal predsednik krajevne skupnosti. Da kraj dobiva podobo v slogu prijetno domače, kar označuje celotno občino Ivančna Gorica. Ta pridobitev vsem veliko pomeni, tako kot kultura. Skrbno negujejo petje, ples, gledališče in ohranjajo dediščino. Na nas je, da s tem nadaljujemo, da omogočimo pogoje za delovanje številnih kulturnih društev in to skušamo delati. Za pester kulturni program so poskrbeli domači pevci in mladi plesavci, ki sodijo med najboljše v državi.